fakulteti za gradbeništvo, prometno inženirstvo in arhitekturo Univerze v Mariboru imamo ustanovljene tri oddelke, to je oddelek za gradbeništvo, prometno inženirstvo in arhitekturo in posledično tudi razvijamo vse te študijske programe, dodatno še z programom gospodarskega inženirstva smer gradbeništvo. Ta program sem se odločila zaradi dobre kombinacije med ekonomsko fakulteto in fakulteto za gradbeništvo. V okviru projekta Javim smo študentje gradbeništva pripravili BIM 3D model za razredni stol do BIM 9. Študijski program Prometno inženirstvo Uni sem izbral predvsem zato, ker me je zanimalo, kako se upravlja in načrtuje cestni, železniški in zračni promet. Projekt Hiša 2030 je bil za nas najbolj zanimiv, saj smo sodelovali s podjetjem iz prakse. Vesela sem, da tudi naša fakulteta podpira tovrstne dogodke in daje priložnost in možnost nam mladim, da se lahko izkažemo tudi na drugačen način.